Pozdravljeni! Vabim vas na dneve COBIS 2023, v okviru katerih bo izvedena tudi okrogla miza z naslovom COBIS v šolskih knjižnicah – oblikovanje dodane vrednosti. S sogovorniki bomo povzeli glavne značilnosti nekaterih izvedenih aktivnosti in osvetlili dodatne možnosti, ki jih naš sistem ponuja. Skupaj bomo delili izkušnje in uspešne strategije, ki bodo slušateljem v pomoč pri nadaljnem delu v šolskih knjižnicah. Na okrogli mizi bo čas tudi za konkretna vprašanja, ki jih bomo prejeli z vaše strani in na katera bomo poskusili odgovoriti. Vljudno vabljeni!